31. maja 2012 ob 14. uri se bo na tem mestu zgodila kolesarska parada, ki smo jo poimenovali Simulacija prometa prihodnosti. Z njo bomo torej s kolesi preobremenili obstoječo kolesarsko infrastrukturo in protestno pokazali, da želimo več prostora za kolesa kot masovno prevozno sredstvo v tem mestu. Glavni trg in pa trg revolucije sta statistično trga, kjer se zgodi največ nesreč v Sloveniji. Želimo, da se na tem mestu najde več prostora za kolesarje in pešce in da kolesarji in pešci več niso v takšnem konfliktu, ter da se začne omejevati motoriziran promet. Na tem točku, kjer stojim zdaj, bo 31. maja igrala skupina Y. Na drugi strani, ob 14. uri, torej na glavnem trgu, bo zbirališče, kjer bo postavljen tudi mobilni kolesarski studio kot nekakšna delavnica, kjer si boste lahko popravili kolesa, hkrati pa bo tudi Radio Marš imel svoj radijski studio. Odprt bo tudi mikrofon, kjer bodo lahko udeleženci povedali svoje mnenje o ureditvi prometa v Mariboru. Hkrati pa bo seveda možno, da boste skupaj z nami vsi udeleženci nekako naredili par krogov in na ta način uprizorili nekakšno simulacijo prometa, kakšen bo Maribor čez recimo 100 let. Danes je Maribor podvržen avtomobilnosti, torej glavni v središču je avtomobil in ves prostor, vso mesto, načrtovanje se prilagaja temu. Lahko si poskušamo zamisliti, kako bi bilo, če bi večina ljudi vsakodnevno vozila kolo kot svoje prevozno sredstvo, če bi župan vsakodnevno vozil kolo in se v službo vozil s kolesom, ali če bi recimo večina denarja, ki se ga uporabi za načrtovanje prometa in urejanje, šla za urejanje kolesarskih stez. Verjetno bi tole, kar danes vidite, tole podobo videli zelo drugače. Zato vas vabim 31. maja ob 14. uri, to je četrtek, na glavni trg, na kolesarsko parado, na simulacijo prometa prihodnosti, da skupaj z nami podprete prizadevanja Mariborske kolesarske mreže in vseh, ki se borimo za izboljšanje prometa, da Maribor končno postane mesto, ki se prilagaja mobilnosti kolesarjev in pešcev, ter tako pokažemo, da smo kolesarji in pa pešci neka politična sila, ki lahko na dolgi rok stvari spreminja na boljše.